Živijo, danes imam za vas eno čudovito sladico, ki je pripravljena samo iz dveh sestavin. Idealna je za te pozne poletne dni in če vam rečem, da je tole, kaj da bi jedlo blak s karamelo, ne bom čist nič preciravo. Molotov kolač je tradicionalna portugalska sladica, pripravljena praktično iz beljakov in karamele. Zdaj, jaz mislim, da tale zadeva za 6 porcij, 6 ljudi. Verjetno bi bilo tudi za 4, okay, ampak kar se mene tiče, je to za 2 porcij. Ejte tole zadevo. Samo grizneš in kar skine. Kot da je en rak. En malce večji pekač najprej napolnimo z vodo, to bo naša vodna kopel. Postavimo ga v pečico, na spodno tretjino in vse skupaj segrejemo na 180 stopinj. Okrogel pekač premera 23 cm dobro premažemo z maslom. Takole, pekač imamo nameščen, naša vodna kopel se pa tudi segreva. Zdaj pripravimo karamelno omako, to pa naredimo tako, da zmešamo 160 g sladkorja z 50 ml vode. Kasneje bomo dodali pa še več vode. V lonec z debelim dnom stresemo sladkor, dodamo 50 ml vode, premešamo in segrevamo na srednjem ognju, da karamelizira. Približno 10 minut bo trajalo. Tam nekje po 10 minutah kuhanja karamele na srednjem ognju začne fino rjaveti. To je točka, na kateri prilijemo 130 ml vroče vode. Bo pa kar burna reakcija, zato previdno. Karamelno omako mešamo in kuhamo približno 5 minut. Toliko, da se sladko raztopi in omaka malce zgosti. V skledo mešalnika dodamo 9 beljakov. Beljake zdaj pričnemo tepati z električnim mešalnikom, kar brez sladkorja. Šele ko se bodo začeli peniti in postajati malce beli, takrat bomo dodali sladkor v prahu. Sladkor v prahu dodajamo postopoma in vse skupaj stepamo do mehkih vrhov. Ko imamo meringo stepeno nekje do mehkih vrhov, vzamemo našo nekoliko ohlajeno karamelno omako in jo med stepanjem dodamo 3 žlice direkt v meringo. Potem pa stepamo še do čvrstih vrhov. Meringi primešamo karamelno omako. Ostanek karamelne omake vlijemo v pekač. Pekač v celoti lepo premažemo s tole našo ohlajeno karamelno omako, s prestankom karamelne omake. Zdaj bomo pa noter prestavili meringo in v vodno kopel po pečico. Meringo prestavimo v pekač, kar pogumno jo pritisnemo, da zapolnimo vse robove. Pekač tudi malce potolčemo ob pult, da se znebimo večjih zračnih mehurčkov. Napolnimo ga do vrha in zravnamo. Thank you.
Molotov kolač je zdaj končno pripravljen za opečico, previdno ga postavimo v vodno kopel, nato ga pečemo 20 minut pri 180 stopinjah Celzija, ugasnemo pečico in ga pustimo pri zaprti pečici še notri pol urce, potem pa odpremo vrata in ga pustimo notri še 10 minut. Se pa dajmo kar notri tole. Kolač ohladimo na sobni temperaturi, zgornji rob pokrijemo s krožnikom in ga hitro obrnemo. A vi vidite, kaj je to uspel? To je vedno ta trenutek, ko dvignemo šarkl, ampak popoln molotov kolač je ratu, pa sa tala karamelca njami. Zdaj bomo pa samo okrasili še z jagodičevjem in se kar lotimo. Tole jaz bi rekel za 4 osebe ali pa za 9, čest. Se se hecam, no. Gremo to napaliti. Kolač sedaj okrasimo s sezonskim sadjem in ga postrežemo. Tudi kakšna kepica, sladoleda ali smetane se bo prilegla. Dober tek.